Danes gremo na družinski trip v Tamar. Jej! Oči, kaj boš povedal? To je tvoj, kako se reče, prvi vlog v življenju. Prvi vlog v življenju. Marsikaj sem mogel narediti, da sem prišel do te pozicije, da sem lahko v vlogu. Dal sem 16 lepotnih operacij čez tretmanov. Pedikuro sem si naredil zato, da sem prišel v ta vlog, ki prej nisem smel. Tako da hvala, sine. No, ajde, gremo. En kratek predstavitveni video. Jaz sem Tija, koliko sem stara? Stara sem 19 let. Kje smo? Odhajamo na Tamar. Smo pred planico. Pred planico. Velikanko. Okay. Si stara 25 let, sad smo te pred 19 let, sem pa te 4 leta kasneje priznal. Brbom, to je Nika, njo že poznamo verjetno. Kako, odkje? Ajs, moram predstaviti. Julia, moje ime je Ajs, sister sem 10 let. Iščem bratca. Ne, išče ga, ti ga iščeš. Evo, še babi pa dedi se predstavita. Stara sem 22 let. Ja, se to vemo. Grem v planica. Planica, snežina, kraljica. Jaz sem pa dedi Zoki. Star sem 17 let nekoč bil, da sem pa 71. Ampak počutiš se pa še zmer isto, a ne? Mončkam, bolj sem v troči ratu. No, ja, to je, se to pa se vidi, ja. Kaj če bi se nadol sankal? To je pa moja prečudovita mami. Yeah. Kaj boš povedala lepega? Vsi so povedali, koliko so stari. Jaz se bom tle vzdržala in bom rekla en lep sončen dan tudi vam. Zakaj niste Ajsa nohto postrigali? Ker smo vedeli, da gremo v Tamar hoditi pa doma, na mest, da res. Gremo s profesionalnim borderjem. Vlex. Bom pelil na off-track. Na tale hribčok. Jaz bordam, vi boste šli pa sankami. Pa ste v šestka. Ti se prvi razkanta, ti zdobi nagrado. Ja, lahko stavimo. Roki, kakšen nasvet za mlade, kaj nam sporočaš? Da bomo tako v formi, tako kot si ti. No, verjamem. A ti povem nekaj pametnega? Nekaj druge slike. Evo, da vam predstavim, tu je naš Hello Kitty. Mislim, jaz sem bolj Hello Kitty, ki Hello Kitty. Sliku stajne smo zaparkirala. Kaj pa ne se snemam? Lej, kako je lej. Evo se bi nas ovo pele. Če ne, ne mati, znam. Čedej! Ne grem, dolj. Dobara, kaj je venera boli. Imam en modern nasvet in navodilo. Če si lačen, pazi zdaj, če si lačen, nekaj pojej. Ta drug isto. Malca. Ja, zato sem pa prišel k Tamari. Evo, zdajle smo se namatrali, smo gor kakšno uro hodili, pojedali smo, napokali smo se, tako da zdaj pa pičimo sankami dol. Yeah!
Punce, kako je bil prvi spust? Nevaren. Ja, vidve sta nevarne, ker ne znata sploh zavijati. Najprej niso znali zavijati, pa so se končno naučile in so bili vsi počasnejši od naj in so mogli vse prehitevati. Ene dvakrat so naprej padle. Pa ne znata zavijati. Še na sankah je en tak žeb, ko sem se tukaj napičila na njega. Da mu zdaj rito prerešetano. Ja, malo res. Auč! Kaj lepo je. Ja, neč gremo zdaj, upam, da bo čim prej kakšen klanc. Da se vidimo na gor fulmo. Zdaj te najhujši. Ok, ajde. Daj, tata, dobro. Pa! Bye. Nika, tako oči gre in ga tako džuka, cen pes ganja. Ja, mene tudi je prišidu. Pa pa je oči šla še telebna na polno. Mene tudi pes, ker začel je teti za mano, kot tem psom. Tukaj smešen crkva sveha. En mali, a ne? Opa, mi! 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 Opa, mi